Lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa iz domžalskega športnega parka, kjer je pred nami še zadnja tekma v tem 21. krogu državnega prvenstva. Kar nekaj zanimivih srečanj smo že videli v tem krogu. Zdaj pa torej Domžale in Tabor za zaključek tega kroga. Ponovno začenja ta napad, tu je Ajdin Mulalić. Nekako vajeni smo bili, da Domžalčani skušajo implementirati čim več mladih nogometašev, da imajo mlado zasedbo. Zdaj pa velika napaka Mulalića, priložnost je to za Korošca in gostje vodijo. Gostje vodijo v 6. minuti po veliki napaki domžalskega vratarja. Je zadevo v svoje noge vzel Alen Korošec. Zdaj opogumil in krenil napad, manjkal je samo tisti zadnji pas. Strajnar, Pišek se tule ponuja, ne bosta odigrala, nekaj več prostora za Strajnarja. Oster predložek in prva prava priložnost tudi za Domžale na tem srečanju. Ampak 2-2 v strelih, ki so šli v okvir enega ali drugega gola. Marasović, Marasović proti Šušnjari, Šušnjara ima priložnost in ostaja 1-0 za Tabor. Brez želenega kota za Šušnjaro, ki je tule prepričan, da se je nekdo Domžalčano zadnji dotaknil žoge. Kar se strela vtiče, pa zdaj celo več poizkusov gostov. Bližno vratnico, 2-0 vodi Tabor. Ali je strelec Zerković, ali je šlo celo za avtogol. V vsakem primeru, v 59. minuti, gostje iz Sežane prihajajo do povišanja prednosti. Tu brez prekrška po mnenju Juga. Kompan Breznik. Da, če bi zdaj gostje zadeli še tretjič. Uf, in to se je skoraj da zgodilo. Pa še enkrat je zdaj 3-0 strelice. Zerković predtem pa dvakrat nastreljan od okvir vrat. Stanković, Stanković je padel še 11 metrov za Tabor. Čurić se jezi. Na gostovanjih v tej sezoni manj so jih dosegli na tujem samo nogometaši prava, ki so pri zgolj 6. Priški strelja. Eko je Priški natančen. 4-0 za Tabor, zdaj pa mislim, da si je zagotovo dokončno oddahnil Dušan Kosič. Simon, beseda dve o tej tekmi, ker je verjetno težko karkoli reči po porazu 4-0 doma, porazu, ki ga zagotovo niti v sanjah niste pričakovali, kaj ste sploh povedali fantom zdaj v slačilnici po koncu tekme? Ja, sigurno smo, bom rekel, nezadovoljni, najprej čestitke Taboru za zmago, mogoče više, kot je bilo stanje na terenu, ampak kakorkoli, nismo bili pravi v nobenem momentu, ogromno smo jim podarili, prvi in drugi gol, praktično smo si ga zbili sami, in sigurno so šle praktično vse stvari proti nam, tako da tekma za čim prejšnjo pozabo, bom rekel jutri nov trening,
In se nadejam, bom rekel, predvsem boljšim predstavam in danes sigurno nismo na nivoju, katerem bi si želeli. Kako zdaj, fante, pripraviti na to naslednje gostovanje proti Bravu? Pa pripravljamo se na celo spomladanski del, nismo se pripravljali na sam na prvo prvenstveno tekmo. Ogromno bo še vzponov pacev, tako kot je bilo tudi v jesenskem delu. Sigurno ni dobro začeti na takšen način, ampak po drugi strani pa mogoče klofuta, ki bo dobrodošla za nadaljevanje prvenstva. Dušan Kosič, čestitke za zmago, to je vaša prva na tujem. V tej sezoni izjemno kompaktno ste delovali. Je sploh kakšna zadeva, ki bi jo danes lahko kakorkoli očitali svojim fantom? Pravzaprav ne. Odigrali smo zelo disciplinirano tekmo, nogometni momenti so nam šli na roko po dolgem času, tako da čestitke fantom za pokazano igro. Že pripravljalno obdobje je pokazalo, da ste čvrsti, da ste se dvignili po tistih dveh zares visokih porazih v zaključku jesenskega dela, ampak ste tudi sami verjeli, da se takole pomlad lahko začne za vas? Ne, pravzaprav ne, ker naši nasprotniki na pripravljalnih tekmah niso bili na nivoju prve slovenske lige, zato nismo imeli občutka, ampak evo, danes se nam je, smo dobili dokaz, da znamo, da zmoremo, da smo lahko neugodni in nič, probati to izkoristiti in naslednje tekme probati pokazati podoben obraz. Vi ste nekako znani po tem, da se ne prepuščate euforiji, na kakšen način boste fante pripravili na naslednjo tekmo proti Celju? Pa v klubu nismo pravzaprav navajeni na euforijo. Bolj poredko zmagujemo, ampak če bomo skup stopili pa poiskali rešitve, verjamem, da nam bo uspel tisti osnovni cilj, ki smo si ga zadali in seveda kadar je mejhan, ampak kakor so danes pokazali, da se lahko zdaj bo izziv seveda te obraze ponavljati iz tekme v tekmo, to je pa na nas, pravzaprav na vseh nas, da čim večkrat ponovimo. Zenih Usmani, jasno nam je, da je težko karkoli pametnega reči strani domačih po takšni tekmi, pa vendarle, kje je bila danes tekma izgubljena, kje so bili glavni razlogi pravzaprav za to, kar se je danes zgodilo? Pa dosti razlogov, mogu reči, slaba predstava naša, ampak to je fuzbal, včasih ti, mi smo poiskušali igrati, ampak po tem terenu se veda, da ni baš najboljše igrati po tleh. Kako sam rekao, slaba predstava, mi gremo naprej s pozitivo, glavu treba dati gore in nadaljevati s pozitivnim mislima naprej prvenstvo. Vas je Tabor danes morda tudi presenetil nekoliko s to agresivno igro, zelo disciplinirani so bili? Pa disciplinirani so bili, branili so se dobro. Mi smo poiskušali dost igrati, probijati, ampak nam se ni izšlo, ampak upam, da bo naslednja tekma. No in vaša naslednja tekma v nedeljo proti Bravu, tole bo potrebno hitro pozabiti in verjetno strniti vrste za novo bero točka, ne? Seveda, to treba čim prej pozabiti in, kak sem rekel, treba nadaljati s pozitivnim mislimi naprej. S Bravom sigurno, da bo težka tekma, vedno je težka tamo igrati, ampak upam in verjamem v ekipu in upam, da bomo končali tekmo s pozitivnim izhodom za nas. Adrijan Zeljković, čestitke za zmago, čestitke za vaš prvi gol v prvi ligi, pravijo prvega ne pozabiš nikoli. Verjetno se lepše za vas in za vašo ekipo danes ni moglo izteči. Ja, bi se strinjil, hvala vam za čestitke najprej. Res je lep občutek dati prvi gol, ne bom ga nikoli pozabil, sigurno. Še lepš pa je to, da smo osvojili tri točke danes. Vemo vsi, kakšen je bil zaključek jesenskega dela. Redko kdo je pričakoval, da se lahko pomlad takole začne za Tabor. Ste vi, fantje, verjeli, kaj so kazale že pripravljalne tekme? Ja, seveda smo verjeli na koncu. Pred zimskim premorom smo imeli malo krizno obdobje. Bilo je nekaj težav. To smo uspeli rešiti, smo se dobro pripravili in zdaj nadaljujemo v ritmu. Zdaj naslednji krok, odpirate ga z domačo tekmo proti Celju, ki ste ga letos že presenetili. Ja, bi se strinjal, upam, da se bo zgodba ponovila, nimam kaj reči drugače.